Dobar dan, želim svem skupaj. Ja se bom odzval na včerašnje današnje odločitve potencijalnih koalicijskih partnerjev. Najprej še enkrat se zahvaljujem za zaupanje predsedniku države dr. Danilu Türku za podeljen mandat. Hvala tudi SD-ju in Desusu za njihovo izraženo podporo, ki je bila danes. In pa zelo na kratko komentar včerajšnje odločitve državljanske liste Gregorja Viranta. To je njihova legalna, legitimna odločitev, ne da je sprejeta včeraj ali pred kakšnim drugim terminom. Jaz v njo ne posegam, bi pa rad komentiral njegovo izjavo gospoda Viranta, ker se mi zdi nekorektna do pogajalcev in pa do vseh tistih, ki so delovali v zdravnem pogajanju. Ko smo začeli pogovore s strankami pred mesecem dni, smo ostali na svojih izhodiščih iz programske volilne kampanje in zvesti tistem, kar smo rekli državljanom. Po prvih pogovorih in po dogovoru smo poslali naš osnutek koalicijske pogodbe, ki je bila zelo kratka, SD-ju in pa državljanski listi Gregorja Viranta. Namreč, potem, ko smo prosili, da nam je SD dostavil obstoječo koalicijsko pogodbo med SD-jem, Zaresom, LDS-om in Desusom, ki ima nekaj čez 100 strani, smo ugotovili, da so šli preveč v detalje in da je moja odločitev bolj, da gremo na to, da predlagamo vrednote in cilje. Ta pogodba je dobila pripombe z ene in druge strani. Mi smo te pripombe vnesli v različnih barvah, torej tekst je bil črn, ki je šel z naše strani, rdeča barva je dobila SD in pa modro barvo državljanske liste Gregorja Viranta in dogovor spet s strankami poslali navzkrižno, obem strankam tudi pripombe, tako da so videli, kaj kdo pripomnil. To je bil osnutek, ki je potem doživljal kar nekaj sprememb, tudi spet po dogovoru z obema strankama smo ta tekst, ki je bil v treh barvah, poslali tudi v Desus, SLS, NSI. Mi še nastojimo na tem, da je potrebno iskati široko koalicijo dobre države. Pripravljeni smo imeti in koalicijo in zavezništvo za posamezne razvojne projekte. In potem, po tem, ko je predsednik dr. Danilo Türk podelil mandatarstvo nam, so začeli pogovori tudi z Desusom. Na teh srečanjih je bilo prisotnih od 12 do 15 ljudi. Bili so štirje vodje pogajalskih skupin, ki so tekst obdelovali. Prišli smo v soboto ob 2, kot veste, do teksta, ki je bil podpisan z vseh strani in je imel nekaj zelenih vrstic. Te zelene vrstice so pomenili neusklajen tekst. Približno takole izgleda, da začnemo dozati, to je podpisan, vodje pogajalskih skupin. Še to vprašal sem, če lahko pokažem na to in SD in Desus in so soglašali. In potem smo se dobili predsedniki štirih strank s tem, da je gospod Vlačič nadomešil gospoda Pahorja in pa vodje pogajalskih skupin. In smo šli točko po točko obdelovati, tu je zeleno, ko piše mnenje finančnega ministra. Uskladili se, potem je to postalo črno in smo štirih končali s tekstom, ki je bil ves v eni barvi, se pravi brez odprtih vprašanj med nami in osmimi. Štiri predsedniki strank, oziroma tri predsednik strank in gospod Vlačič, ki je nadomešil gospoda Pahorja in štiri vodje pogajalskih skupin. Ta tekst je bil podpisan, dogovorjeno je bilo, da glede na to, da so pri teh zelenih vprašanjih nastali kompromisi, da vsaka stranka poišče soglasje na svojih izvršnih ravneh teh kompromisih. In da potem tudi stranka sprejme odločitev, ali gre v koalicijo ali ne, kar je tudi gospod Šušič napisal spodi, ko so tekst podpisali, da to pomeni, da grejo na sloditev, iskati soglasje in tudi se odločijo o tem, ali bo šli v koalicijo ali ne bo šli v koalicijo. Mi smo se dogovorili za nedelo zvečer ob 7, kjer smo delali že razrez po številu ministrstv. Sprememba iz naših sodišč je bila ta, da je bilo namesto 11 ministrstv 12. Odločitev na predlog treh strank je, da se ponovno razdeli to, kar smo dali skupaj, socijalno in zdravje, spet zdravje posebej, socijalno posebej, in eno mesto predsednika državnega zbora. Po matematični formuli na teh 52 poslank in poslancev bi nam pripadalo 7 mest, vendar sem se že pred enim mesecem odločil, da samo 5 ministrskih mest vzamem. Potem bi pripadlo SD-ju 2,5 mesti, dali smo mu 3. Listi Gregorja Viranta 2 mesti, dobil je 3
in pa desu so eno in pol mesto, dali smo v dve mesti. V ta tekst smo napisali, da pričakujemo, da te tri stranke, ki so dobile več, kot jim pripada, da za vsako mesto ministra dajo naši stranki dve sekretarski mesti. Se pravi, državljanska lista dve sekretarski mesti, SD eno in pa Desus eno. In naslednja linija je pisalo, ne, da smo mi dogovorili se že za ministro Gregorja Viranta, da dobi ministrstvo finance in notranje zadeve in da drži tudi mesto predsednika državnega zbora, ter pozvali SD in Desus, da posredujo kompetentne kandidate, ki so strokovni in pa timski igralci. Tak papir je šel v nedeljo 8. večer vsem, na ta papir so se odzvali in ni bilo nobenih pripomb. S tem bi jaz zaključil o tej točki, kar se tiče državljanske liste. Še enkrat pravim, njihova odločitev je samostojna, legitimna, imajo pravico se odločijo, vendar ni korektno, da negira vse pogajalce. Jaz v teh pogajanjih nisem bil, bil sem samo na koncu, kot vsi ostali predsedniki, se pravi od 2 do 4, in jaz sem hvaležen našim trem pogajalcem, enako ostalim iz SD-ja, državljanske liste Gregorja Viranta in Desusa, da so opravili ogromno delo. Zdaj, ta razlaga, da na eni strani sem preveč izključujoč, ne, da nisem sprejemal nobenih predlogov, potem, da sem preveč popuščajoč, da sem sprejel vse predloge, mi nekako ne gre skupaj. Ampak to naj sami sebe razložijo, kajti mislim, da je ta razlaga težko sprejemljiva za državljane in državljanke. Jutri bom šel na vsak način, ne, v predstaviti svoj program in pa iskati glasove poslank in poslancev, ki bi s tem pokazali, da spoštujejo tako voljo državljanov na predčasnih volitvah, kot tudi voljo predsednika države, ki mi je podelil mandat. Moje vprašanje, moj poziv vsem skupaj, da tokrat ne pomislijo, kaj so obljubili svojim volivkam, volivcem, ne pozabijo to, da državljani tega ne pozabljajo in da se odločijo po svojem srcu, svoji glavi v korist države. Vse ostale razlage, ki govorijo, kdo kaj blokira, ne blokira, jaz mislim, da smo naredili izjemno veliko dela v kratkem času in vse ostale razlage, ne, o nekih hadkoalicijah in pa vladi, ustavne večine, narodne enotnosti, kako jih poimenujejo, so bile možne tudi z našim predlogom, kajti mi smo pozivali, če se štejete, ne, število poslancev, tiste, ki bi šli v koalicijo in ki bi šli za zavezništvo za razvoj, bi jih bilo kar 60, oziroma celo možnosti nekaj več kot 60. Celo 64, če bi šli vsi. Je legitimna pravica tudi drugih, da poskuša oblikovati koalicijo, ampak o tem bo pač mogel odločiti po jutrišnjem dnevu. Danes sem imel tudi posvet z celotno našo stranko, z vodstvom stranke, bilo nas je čez 120. Povedal sem, kakšne so možnosti, da ne grem na to, se pač odpovem te časti in odgovornosti, ki mi je podelil predsednik države, ali da grem, da se pustim, ne, vsem poslankam in poslancem, da ko pridejo za zaveso, odločijo, okrožijo, kar želijo. In moja odločitev je bila, da grem, in tudi celotna stranka Pozitivna Slovenija, ki je bila danes na tem srečanju, mi je izkazala popolno podporo in tudi stoji za tem, da sem jutri mandatar, ki bom predstavil svoj program, in tudi oni pozivajo, ne, vse svoje kolegice in kolege v državnem zboru, da pomislijo, kaj je dobro za Slovenijo. Ko govorite, kaj je 45, 46 glas, ne, imel sem kar nekaj sporočil, da bomo dobili podpore za različnih strank. Ne pričakujte od meni imena, ker je pač ne bom dal, vsak se bo jutro odločil po tistem in upam o tistem, da bo delal, ne, pri svoji odločitvi v korist države. Jaz menim, da imamo vso legitimno pravico, da pričakujem pozitiven rezultat, kajti konc koncu, ne, tudi kot relativno zmagovalcu so nam to zaupali državljani. Ne pozabiti, da smo mi v 7 tednih delovanja dobili največji možen obseg glasov, nekaj čez 315 tisoč tu in mislim, da to nekaj so okoli 320 tisoč in do njih smo govorni
in v vsakem slučaju bomo dali vedno prednost državnim interesom pred strankarskim interesi. Enako pozivam tudi druge. Vsak drug se bo odločil po svoji vesti, svoji želji, svoji volji in videti se bomo jutri, ne, po glasovanju, tako da bo vse jasno. Toliko z moje strani, koliko? Tri? Tri vprašanja. Tri vprašanja pa bom rešil, tako da ne bom ostal na četrtem. Izvolite. Gospod Janković, torej, da ne bo dileme, ali imate za jutri 45 in 46 glas, ali imate zagotovljena ta dva glasova, in če jih imate in če jih jutri tudi dobite v parlamentu in ste mandatar za sestavo nove vlade, me zanima, kako si potem predstavljate vladati s tako šibko podporo v državnem zboru. Lista Gregorja Viranta včeraj rekla, da v koalicijo z vami ne gre. Kako si predstavljate, da boste vladali s tako tanko večino v državnem zboru? Najprej, jaz sem prepričan, da bo zadal to število glasov in počakajmo prav še en dan in bomo videli. Po drugi strani pa, ko govorite o tem, a je potrebna koalicija za lažje vodenje vlade, jaz se sklenem, da bila večja koalicija, ne, bolj pomembna, bolj potrebna, ampak mogoče boste presenečeni z imeni, ki bojo v vladi, mogoče bo kakšno veliko presenečenje, kajti jaz še enkrat podarjam, da želim res strokovno vlado, timsko vlado in konc koncu bo rezultat tisti, ki nas bo držal ali nas bo podnesel. Ne razmišljamo o nobenih špekulacijah, nič me ne zanima, vsak bo imel pravico do svojega mnenja. Čemer, če bi še enkrat šel skozi, ne, in pogledal to, kaj smo zdaj naredili, ne, mi smo se praktično dogovorili na številnih točkah, ki so pomembni za razvoj države, predvsem na področju gospodarstva. Ne vidim posebnih razlik, ne tistem, kar smo nastopili, ne to, kar je zdaj podpisano. Kolegica Nataša vam bo pokazala pogodbe, ne, ne bom pustil, ampak si lahko prelistate. Je tle en izvod vseh teh treh. In pa drugič, pravim, ne, še pokojninska reforma, zdravstvena reforma, reforma trga dela, konc koncu, ne, tudi referendumska reforma je z večino tudi na tej strani bila usklajena, ne, smo za to stali vsi. In jaz pričakujem, ne, tudi danes smo imeli srečanje z SDS-om, z gospodom Janšo in njegovimi sodelavci, da bomo imeli podporo obe strani pri tistih projektih, ki so razvojno potrebni za državo. Konec koncu mislim, da moramo ostati del Evropske unije, da sploh ni pomisleka, da bi se umikali iz Evropske unije in kot taki v Evropske uniji moramo tudi pravila spoštovati enako mi kot vsi drugi in tam so zelo jasno predpisani kriteriji, ki jih moramo doseči. In te kriteriji zahtevajo zdravo gospodarsko rast. Napovedujete 45 in 46 glas, ali boste ta dva poslanca, ki bi vas morebiti podprla jutri, prestopila v vašo stranko? O tem nismo govorili z nobenim. Gospod Janković, v meni niste, ste se danes govorili z gospodom Janšo in njegovo stranko? Ja. O čem ste govorili, in da ste se danes govorili tudi z gospodom predsednikom republike? Tudi to je res, oboje res. To je zaključno vprašanje, zdaj dajmo odgovor na obe vprašanji. Mi smo bili dogovorjeni z gospodom Janšo že za včeraj ob treh in potem so pač odpovedali zaradi zadržanosti. Predstavili smo danes na 13. uro, bili smo štirje na eni strani, štirje na drugi strani. Govorili smo v principu o treh točkah, ki bi bile po mnenju obeh strani dobre za državo. Ključna so te razvojni projekti, ne, ko govorim, ne, ki so oni imeli že v svoji resoluciji, ne, in kjer pričakuje se podporo obeh strani. Potem je točka, ne, glede referendumske zakonodaje, in pa dotaknili smo se drugačnega sistema volitev, ne, se pravi, ne, kombiniramo čisti sistem. Jaz sem bil danes tudi pri predsedniku države, preden se je padlo odločitev Desusa. Predsednik države je še enkrat povedal, da mi je podelil mandat, ker zaupa volji državljanov, ki je bila izrazena na prvih predčasnih volitvah 4. decembra, in da pričakuje tudi, ne, da bomo z poslankami in poslanci nekako naš skupni jezik, glede na to, da smo imeli parafirano, ne, pogodbo, koalicijsko zavezo. Parafirano, ki sicer ni podpisan, ni bila sprejeta na eni stranki, na dveh pa je bila sprejeta, oziroma na treh je bila pa sprejeta. Tako da bi bil ta pogovor v zvezi z jutrišnjim dnevom. Hvala lepa, lepo se imeti na srednje. Taša, to lepo tega rečem. Če kdo želi pogledati. No, kupijo. Ne, kupijo ne. Ne? Ne.
To je bilo to.